Lepo pozdravljeni v zadnji letošnji oddaji Odmev tedna, ki smo jo tokrat naslovili Odmev leta, kajti komentirali bomo vse pomembnejše letne dogodke in naše odločitve ter seveda posledice. Z nami je komentator, prvič v tej oddaji, gospod Tomaž Štih. Vi delate v Londonu v finančni industriji, sicer pa ste tako imenovani IT strokovnjak. Dober dan in dobrodošli, gospod Štih. Dober dan, hvala za povabilo. No, naj seveda povem, da ste tudi zelo znani kot komentator slovenskih dogodkov. Povejte mi najprej, vi ste ustanovitelj Libertarnega kluba. Kakšen klub je to, kdo so libertarci? Ja, to je bilo, začetki so šli v leto 2002, ne? In takrat sem jaz živel v Švici. In to je klub Slovencev, ki so razmišljali kot Švicari, ne? In ustanovili smo ga zato, ker smo se takrat počutili zelo osamljene, ne? Bil je ustanovljen iz skupine ljudi, ki so bili tedaj na Forumu Finance in ki so razmišljali po švicarsko, ne? In vsem je bil samo cilj, da drugemu damo ta vtis, da nismo edini, ki tako razmišljajo, ne? Je pa to tako, ne? Kaj mislim s tem, da Slovenci, ki razmišljajo kot Švicari, ne? S tem mislim to, da ko ti odideš iz nekega okolja, ne? Recimo v Švico, ne? Začenjaš prevzemati švicarske kulturne navade, ne? In potem nekaj časa, ne? Si še vedno Slovenec, ampak ne čisto, ker si se že malo spremenil, ne? In še nižji Švicar, si nekje vmes, ne. In v tistem času sem jaz ustanovil ta klub, ki je potem tudi s časom prenehal z delovanjem, ne. Ampak ja, to je bilo predvsem, jaz bi rekel, posledica tega, da so Švicari Slovenci, ki samo vedno se odločijo popolnoma obratno kot Slovenci, ne. Se pravi, če imate v Sloveniji referendum o minimalni plači, bo ta uspel, v Švici ga bojo pa zavrnili. Če imate referendum o tem, da boste bogatim dali višje davke, bo ta v Sloveniji uspel, v Švici bojo pa to zavrnili, ne. To je posledica tega, in to je zelo pomembno v libertarnem mišljenju, ne, da Švicari nimajo dveh stvari, ki so pa pri nas v politiki, ki jih politiki zelo širijo, in to so, bom rekel, kultura zavisti, ne, in politika strahu. To se pravi, ljudje v Sloveniji se veliko bolj bojijo, kaj bo, ne, če ne bo država pomagala, in veliko bolj so zavisni tistim, ki nekaj sami storijo. Torej, danes tega libertarnega kluba ni več? Tako, je pa se vmes ta miselnost tako razširila, ne, da tudi, če danes nič več ne napišem, ne, je to obstalo, ne. To zdaj je, ne. To je, da je del Slovenije, ni še sicer globoko integrirano v politiko, ampak tudi to še pride. In ta ideja libertarnosti, zakaj se zavzemate? Libertarnost je ideja, da je vsak človek v bistvu najprej odvisen sam od sebe, ne. To se pravi, da mora najprej sam poskusiti reševati svoje probleme in šele potem klicati državo na pomoč, in tudi da svoboden posameznik učinkovitejše rešuje svoje probleme, ne. In iz tega potem se razvije vsa ta teorija, ne, da naj bo država majhno in učinkovita in naj se ukvarja samo z nekimi osnovnimi stvarmi, kot so šolstvo, zdravstvo, ceste, zagotavljanje sodišč, zagotavljanje reda, zunanja obramba, ne pa stvarmi, kot so subvencioniranje podjetij, metanje denarja v vladi, priljubljene medije in tako dalje, ne. In če država počne samo te osnovne stvari, jih počne boljše, ne, dobite boljše zdravstvo, boljše šolstvo, ne, hkrati pa porabi manj in dobite nižje davke, ne. To je ta ekonomski del libertarne teorije, osnovni, ta socialni del je pa, da je človek najbolj produktiven, ko je svoboden, ne, in k temu pa še vse od svobode življenjskih izbir do svobode govora, svobode izražanja, ne. Tega, da ne tako kot v Sloveniji, recimo, ne prepovedujemo rock koncertov, ne, da ne prepovedujemo oziroma preganjamo nekih knjig na knjižnem sejmu. 2 tedna nazaj so preganjali nekoga, ki mogoče ni bil najpametnejši, da je šel na knjižni sejem z določenimi vsebinami, ampak lejte, ne, država se nima kaj tja vpletati, ne, sej, kaj bomo pa počeli, ne. To je pa ta osebna svoboda in bistvo
libertarne teorije pri osebni svobodi je, da pride vedno skupaj za odgovornostjo. Ne? To je ta razlika. Ne? Če ste vi svoboden, da greste študirati, bom rekel, nezaposlivologije, ne? Potem se vam lahko zgodi, ne, da boste težko našli delo in takrat ni odgovor, ne, država, da je obvezne prakse za te in te kadre, ne? Ampak se je treba prekvalificirati, morate prevzeti odgovornost, kar ste naredili in se prekvalificirati. Ne? To je osnova. Ne? Ja. No in seveda se bova sprehodila skozi več teh tem, kot rečeno. Recimo prav v januarju, v tem letu, ki se izteka, smo se zelo ukvarjali s tem, seveda obljubljenimi reformami te vlade doktorja Roberta Goloba, ki jih pa kar ni bilo in ni. In ena teh reform in ena teh obljub so seveda stanovanja, ki jih seveda po libertarni razmišljanju ne bi sploh država gradila. Torej, kaj je zdaj s temi stanovanji, kje je zdaj teh 30,000 ali 10,000 ali 5,000, kaj je zdaj s tem? Ja, to se pravi, jaz mislim, da vlada je od vseh teh obljub, ne, dejansko so na začetku v predvolilni kampanji govorili, da bojo v 4 letih zgradili 30,000 stanovanj. Potem so to številko znižali na 20,000, ne. Nakar na neki tiskovni konferenci je Luka Mesec rekel samo še 2,000 na leto, pa ga je Robert Golob popravil, ne 3,000 na leto. Ne. Končni rezultat je, da jih niso zgradili nič, ne, razen tisti, ki so bili začeti v prejšnjem mandatu. Ne. In hkrati so pa govorili, ne, da so spodbudili največji investicijski cikel v stanovanja. Ne. In jaz verjamem, da so oni res ta denar začeli porabljati, ker če pa je kaj Golobi vladi lastno, je pa to, da veliko denarja porabijo, da nima nobenega problema. Ampak kje so stanovanja? Stanovanj pa ni. Ne. In to se je zgodilo zato, ne, ker so se problema lotili napačno. Ne. Oni imajo opravka z oviranjem trga, oni se pa problema lotevajo s tem, da mečejo na trg še več denarja in da državno poskušajo rešiti z državo tisto, kar ljudje ne morejo več rešiti, ker so stanovanja predraga. Ne. Zdaj, kje so ga tukaj polomili? Ne? Osnovna logika stanovanja je razmerje med ponudbo in povpraševanjem. Ne? In stanovanja je že tako legendarno počasno in drago graditi. Ne? In če vi dodajate na to še več regulacije, se stanovanja gradijo še počasneje in še dražji. Ne? In oni bi mogli na začetku mandata deregulirati gradnjo in deregulirati prostor, tako da bi bilo veliko parcel, ki bi bile poceni, ne? In tako da bi lahko se hitro gradilo. Zakaj? Zato, ker ves čas se kaže višanje potrebe po stanovanjih. Več razlogov je za to. Gospodinjstva so vse manjša in to pomeni, če mora imeti vsako gospodarstvo, da rabimo več, vsako stanovanje, da rabimo več stanovanj. Imate velik val priseljevanja, ki rabi stanovanja. Ne? Imate spremenjene bivanjske vzorce, vse več mladih hoče v Ljubljano, ki rabi stanovanja. Ne? In kar bi mogli vi na začetku mandata narediti, je pustiti, da se stanovanja gradi dražje. Zakaj? Zato, ker zdaj imate situacijo, recimo vsaj 3 potreb. Eno so mladi, ki rabijo stanovanja, eno so Airbnb kratkoročne oddaje, turizem, eno so pa tisti, ki bi stanovanja imeli za investicije. Ne? In zdaj ste v situaciji, ko morate arbitrirati, kdo je bolj pomemben. In to zato, ker stanovanj ni dovolj. Ne? Če bi pa vi zgradili dovolj stanovanj, bi pa dobili vse troje, ker vi rabite vse troje. Vi rabite in turizem, in laganja, in stanovanja za mlade. Ne? In kar zdaj mi delamo, je režemo dele telesa, ki so gangrenični, zaradi tega, da bi telo preživelo. Ampak na koncu telo ne bo isto, kot bi bilo, če bi se po pravi poti lotili stanovanjske politike. Ne? No, nekateri tudi očitajo, da zakaj pravzaprav gradimo stanovanja za skupine, ki si same tega ne morejo privoščiti, zakaj gradimo to javna stanovanja v Ljubljani, lahko bi v Celju ali kjerkoli drugje, zakaj sploh moramo graditi javna stanovanja, pustimo, tako kot ste rekli, da si ljudje mogoče na koščku zemlje se zidajo svoj dom, zakaj sploh res gremo v ta socialistični model, preživeli socialistični model? Najbolj zato, ker politika, ki jo imamo, ni posebej sposobna, ne? In velikokrat igra na prvo vlogo, ljudje pa tudi ne poznajo tega, ker se jim ne predstavi pravilno in zato kupijo to. Ne? In je to popularno. Ampak, ne, kot ste rekla, ne, nekdo, ki se je rodil v Ljubljani, jaz sem se recimo rodil v Ljubljani. Ne? Jaz sem sicer v posebni situaciji, ker sem iz tujine, ampak neki mladi, ki so se rodili v Ljubljani,
ne morejo obstati v Ljubljani, čeprav so doštudirali, čeprav so srednji sloj, ker so stanovanja tako draga. Ne. In enostavno ni prav, da pride država in v centru Ljubljane zgradi bloke in jih da socialno šibkim kot socialno politiko, medtem ko ljudje iz srednjega sloja tam ne morejo živeti, ker se tega ne. Rojeni v Ljubljani. Ne? Tako. In potem se Ljubljančani izseljuje in to je seveda velik, kako se temu reče, resentment, ne? Da ti moraš iti iz svojega mesta, ker so te pregnali, ne? Hkrati pa država razdeli po loteriji tistih par 10 ali 100 stanovanj. Večinoma ljudem z neslovenskimi priimki, ne? Kar ni problematično samo po sebi, je pa problematično sistema integracije, zato ker to pomeni, da mi uvažamo delovno silo v Slovenijo in ji ne omogočamo, da se razvije. In oni še v drugi generaciji so tisti, ki potrebujejo največ sociale od države. Ne? Kar pomeni, da mi tem ljudem efektivno lažemo, kako dobro jim bo, potem pa pridejo, pa niti oni, niti njihovi otroci še ne morejo sami do stanovanj. Ljubljančani pa prav tako ne. Ljubljančani se pa izseljujejo v okolico. Ne? In to se potem pozna, ker ta val potem pride iz Ljubljane v Ivančno Gorico, Grosublje in okolico in tudi tam vsem podražijo stanovanja, kar spet ima posledice. Ne? To je to. Ne? No, eden od neuspehov te vlade je pa seveda tudi nepremičninski davek. To so priznali, vendar že napovedali prav v Gibanju Svoboda, da če zmagajo na volitvah, to pa zdaj zagotovo bo, če bodo oni spet v vladi. Kako je s tem davkom? Zdaj, oni vse, kar so obljubili v prejšnjem mandatu, ne, zdaj obljubljajo, da bo v prihodnem, ker tem ni bilo. Ne, in to je ena izmed teh obljub. Ne. Težava nepremičninskega davka je v naši zgodovini, ne, v tem, da so ljudje, ki so po vojni bili blizu oblasti, ne, so se naselili na najlepše dele Slovenije, v prestolnico, ob morje, na Gorenjsko, ob najlepše kraje. In te deli so danes izjemno dragi, ne. Njihovi otroci, ki so vse to podedovali, ne, pa niso več tako dohodkovno sposobni, kot so bili njihovi očetje. Ne. In zdaj, česar ne morejo narediti, ne morejo dati enega normalnega nepremičninskega davka, ker bi jih prizadel. Ne. Ker če bi ti dal normalni nepremičninski davek, bi rekel, tok in tok odstotkov od hiše ali pa od zemlje, še boljše, ne, ker je ekonomsko bolj učinkovito, ne, plačaš, ne, pri tem, da prvih, 200,000 evrov pa ne plačaš, s tem bi odrezal vse, ki imajo malo vredno in obdavčil vse, kar je več vredno od tega. Ampak s tem bi obdavčil elite. Ne. In tudi naši parlamentarci so nalovdani z nepremičninami, ne, in tega sami sebi nikoli ne bojo naredili. Zato se zdaj izmišljujejo nekaj, kar je hudo ustavno sporno, ne, da bi bilo prvo stanovanje neobdavčeno, pa vsako naslednjo obdavčeno, kar povzroči to, da nekdo, ki ima 2-milijonsko vilo v Ljubljani, v kateri biva, ne bo nič plačal, nek revež, ki je pa v Prekmurju od staršev podedoval kmetijo, pa ima še eno, pa ima 200,000 evrov, bo pa plačal davek. Ne? In to pa ruši temeljno načelo davčne pravičnosti, ki pravi, da ljudje v isti situaciji plačajo enako davka. In kako je to recimo v Švici, no, kjer ste začeli ta libertalni klub? V Švici in recimo v Britaniji, v Švici obeh je enako, ne? To se pravi, to je delež od vrednosti nepremičnine, je zelo visoko. Ne? Jaz se s tem davkom ne strinjam, zato ker mislim, da je nepremičnina zelo dober garant socialne varnosti. Jaz se bolj strinjam s tem, da bi mogli vsem omogočiti nepremičnino, kot da bi obdavčali, ne? Ker to je tisti del, kjer vas sistem ne more doseči, imate svoj kot zemlje, lahko živite, no, ampak jaz plačujem v Londonu mesečno najmanj 200 evrov tega davka, ne? Vsak mesec. Mesečno. Enim je pa to letno preveč v Sloveniji, ker so v taki situaciji pač, ne. No, seveda, Velika Britanija ima še vedno v osnovi fevdalizem, če smo odkriti, a ne. Tam pač, čeprav tega ne govorimo preveč na glas, ampak dejansko so še zelo fevdalni in se plačuje polovica Londona, je Kensingtonova ali pa ne vemo od katerih lordov, ne. To je posebna situacija. Tako, stanovanje v Londonu, ne, lahko kupite kot freehold, ne, in je vaše, ne. Lahko pa tudi kupite stanovanje, kjer je zemlja pod stanovanjem fevdalčeva, in morate vsakih 100 let obnoviti najem. Ne. In teh je kar veliko. In tem stanovanjem cena pada bližje, kot je tista 100-letna meja, ko bojo mogli spet obnoviti najem. Ne. Britanija je zelo nenavadna dežela, ki nikoli ni imela določenih reform, ampak so izvedli to tranzicijo zelo mehko iz feudalizma v monarhični, demokratično monarhijo. Ne. In recimo še ena zanimiva lastnost Britanije, da
In to nihče ne ve, ne, da Britanija, pa recimo še določene skandinavske države, nikoli ni ločila vere od države. Ne. Tam je predsednik cerkve, če se spomnim pravilno, mislim, da celo politik, predsednik vlade, ne kraljica ali pa kraljica, ampak v glavne države vodi cerkev, vodi kralj. Država. Ja, tako, država. Dobro, zdaj, kar se tiče slovenskih razmer, ki jih je tudi precej, se seveda vse leto že otepamo s temi finančnimi zadevami. Namreč, tako kot ste rekli, ne, denar je sveta vladar tudi v Sloveniji, še posebej tu, in ta vlada razmetava z denarjem. Zdaj, ali je to namenoma, ali nimajo pravega občutka. Dejstvo je, da imamo že 2 milijardi evrov proračunskega primanjkljaja, da celo levi politiki ali pa tudi levi vodje inštitucij, ekonomisti opozarjajo, da zdaj smo pa res na meji, ker če se zgodi nek nepredviden dogodek, lahko zdrsnemo in pademo iz teh kriterijev. In kar je še huje, ne, recimo, če ste v finančni industriji, veste, o čem govorim, zadolžujemo se na Kitajskem in na Japonskem z nekimi obveznicami, ne da bi se naučili od švicarskih frankov, kam nas je to pripeljalo. Ko prideš ti v škarje, imaš dolg v eni valuti, plačo v drugi, ne, in smo imeli velik problem zaradi Švicarjev in tega zadolževanja. Ja. Torej, ključen problem pri vsem tem je seveda strukturni, in sicer gre za, bom rekel, slovenski model razvoja, ne, ki se ni razvil tako, kot so se v drugih državah, ne, in ki je ostal približno tak, ne, če ga poljudno povemo, ne. Ko ima neka skupina v Sloveniji dovolj veliko moč, da svoj problem predstavi kot državni problem, ne, v tistem trenutku vstopi država in v ta problem vrže več denarja, ne, in če denarja zmanjka, poviša davke in se zadolži. Ne. In to mi počnemo praktično od 90-ih. Ne. Mi ne iščemo načinov, kako bi reševali probleme na neke gospodarske načine, mi v probleme enostavno mečemo več denarja in zato je država vse večja in vse dražja. Ne. In ta vlada je še posebej akutno problematična v tem smislu, da je bila sestavljena zelo na hitro iz ljudmi, ki nimajo globokih izkušenj, ne? In zato ta vlada ne more nič reformirati, ampak lahko samo dviguje stroške. Ne? In točno to počnejo. Ne? Če boste opazili, ta vlada karkoli je reformirala, recimo plače v javnem sektorju, ne, je to eksplodiralo v višje stroške. Ne. Zdravstvena reforma, višji stroški. Stanovanja, 100 milijonov vsako leto za stanovanje, stanovanj pa ni, višji stroški. Ne. Potem dolgotrajna poraba, višji stroški, dolgotrajne oskrbe pa ni. Ne. In seveda mi imamo, hvala Bogu, v državi še kakšen organ, ki deluje, ne, kot naprimer Fiskalni svet, ne, ki je že upozoril državo pred meseci, da bo prišla v problematično stanje, ker ne bo več spoštovala fiskalnega pravila. Zakaj? Zato, ker mi smo zdaj, cel svet je na vrhu neke gospodarske konjunkture, dobro nam gre. In v tem času bi mi mogli ustvarjati presežke, da bi lahko trošili takrat, ker nam bo šlo slabo. Ustvarjamo pa izgubo. Ne? In to kljub temu ustvarjamo izgubo, da nam gre dobro in kljub temu, da smo za 2 milijarde davkov več pobrali ljudem. Skratka, še bolj trdo gremo na ljudi, pa nam gre dobro. Zdaj, to, kar ste rekli, ne, zadolžitev. Ne? Pri vsaki zadolžitvi sta 2 stvari. Ne? Prvo je, kako ugodno se zadolžiš, ne? Drugo je pa, zakaj se zadolžiš, kaj boš s tem kreditom naredil. Ne? In ta zadeva, da se gre zadolžiti na Japonsko, ni tako slaba ideja, zato ker japonski investitorji niso navajeni na tako dobre obresti, kot jih v Evropi plačujejo. In bomo mi tam dobili cenejše obresti, hkrati ne, se pa te zadolžitve, ne, je treba razlikovati med recimo zakladništvom na Ministrstvu za finance, ki ve, kaj dela, pa navadnimi ljudmi, ki niso toliko izobraženi. Ne. Zakladništvo bo naredil swap deal, ne, to je deal, kjer ti jene zamenjaš za evre in se dogovoriš, da jih boš v neki prihodnosti zamenil nazaj po fiksnem tečaju. Kot futures. Tako. Ja. In na ta način ti zaščitaš valutno tveganje, da ga ni. Ne. Je malo dražje, ampak cena kreditov za ta swap deal, ne, cena obresti za ta swap deal plus obrestna mera bosta še vedno ugodnejša na Japonskem. In to ni slaba ideja, ampak to ni stvar politike, to je stvar profesionalcev na ministrstvu, ki to vejo. Ne. Druga stvar je pa, zakaj bomo mi to porabili. Ne. Tipično imamo zadolžitve za to, da
vračamo stare obveznice, pa za neumnosti. In jaz se bojim, da bo vlada to porabila za velike neumnosti, kot je recimo božičnica in druge stvari, ne, ki so praktično stroški, ki jih ne bi bilo treba imeti. No, ko že omenjate božičnico, pa seveda naš odnos oziroma odnos te vlade do zasebnikov, ne, smo v tem letu bili res priča temu pravzaprav ideološki ali ne vem kakšni vojni zoper zdravnike. Ne. V zdravstvu se zdaj ta vlada bori proti zasebnikom, išče tam neko korupcijo. Zasebniki so praktično zmanjševali čakalne vrste. Kdo ve, kako bi še bilo, če ne bi bilo zasebnikov. Ne. Ampak ta ideološka vojna proti zdravstvu, a je tu samo tak rezidiv tega marksizma, socializma, Titove Jugoslavije, samoupravljanja, zakaj gre pri tej stvari? Mislim, da to je posledica kulture levičarstva in socializma, ker če smo se kaj naučili v socializmu, tisti, ki smo takrat živeli, da socializem nikoli ne prevzema odgovornosti za posledice. Ne? Odgovornost, če nekaj oni pravijo, da imajo lepe ideje, ne? In odgovornost, če nekaj ne deluje, je pa na čarovnicah, je pa na, takrat smo rekli, saboterji delovnega ljudstva, nekdo mora biti kriv, drugače bi to delovalo. Ne? In kot posledica, ne, smo mi vztrajali na sovjetskem modelu zdravstvenega zavarovanja. Ne. Mi nimamo modela, kot ga ima Nizozemska, kot ga ima Švica, ne, ki so pregovorno najbolj uspešni modeli na svetu in ki kombinirajo zasebno zavarovalništvo z zasebnim izvajanjem in državo kot koordinatorko tega. Mi imamo državno zavarovanje, državno izvajanje in če kaj drži, je to, da je država vedno slabši gospodar. Ne? Neka šala, ne, pravi, da če bi socialistom dal v oskrbo puščavo, ne, bi tam začelo čez nekaj let primanjkovati peska. Ne? In mi imamo relativno drago zdravstvo, ne, za naš razvoj, ker bolj kot si razvit, več vlagaš v zdravstvo. To je zato, ker v kaj pa boš vlagal, če si razvit, kot ne v svoje zdravje. Ne? Mi imamo relativno visoko porabo, ampak zdravstvo imamo pa zaradi neučinkovitosti v zdravstvenem sektorju zelo, zelo katastrofalno. Ne? In kaj se nam obeta? Lahko imamo kakšno napoved, kaj bo v prihodnje? Ja, jaz mislim, da bo ta država naredila za privatizacijo zdravstva več kot ta vlada, več kot katerakoli druga, ampak nažalost to ne bo takšna privatizacija, kot bi jo mogli speljati, ne? Ampak bo to hitra in nasilna privatizacija, ker recimo prva stvar je, da če imate vi predsednika vlade, ki gre v boj z zdravniki, to so ljudje, ki so najbolj študirani ljudje v Sloveniji, ne? To so ljudje, ki vse življenje rešujejo svoje življenja, rešujejo življenja, ne? In jih začnete obsojati nekaj etičnega, ne? Slej ko prej se vam bo zgodilo, da vam bojo ljudje nehali verjeti, ne? Ker ljudje niso tako neumni, da mislijo, da so vsi zdravniki, ne? Ki izberejo poklic, ki je dobesedno, bom rekel, humanizem, ne? Sam po sebi, ne? Samo zato, ker hočejo biti dobro plačani, da je z njimi nekaj narobe. Ne? In zdaj so naredili to, da so zdravnikom prepovedali delati več. Ne? Oni lahko delajo v javnem sektorju, v zasebnem. Ne? In tisto, kar je prej še deloma reševalo, zdravstvo je bilo to, da je bilo več zdravstvene ponudbe, ker so delali na dveh koncih. Zdaj se bojo zdravniki odločali in se že odločajo v določenih bolnišnicah, ne? Da bojo šli pa zasebno in potem te bolnišnice enostavno ostanejo brez zdravnikov. Ne? In to je ta problem, ko se gre z ideološkim kladivom tolč po nečem, kar mnogo boljše deluje, če pustiš na miru. No in to je tudi ta dejavnik, ki ste ga omenili na začetku, tisto, česar Švica nima, mi pa imamo, to je nevoščljivost. Tako. Ne? In ta nevoščljivost je pripeljala tudi do seveda visoke obdavčitve podjetnikov, praktično do sovraštva do podjetnikov, ki bi jih morali poriniti v morje, ne? Kajti se veste, gibanje Svoboda, to je pač neko gibanje brez političnega programa in noter se je umestil program Levice in ga spremljamo ves ta mandat tudi letošnje leto. Torej, SP-je obdavčimo, podimo jih na Hrvaško, zdaj jih spet bi radi potegnili nazaj. To ni hec, ne? Mislim, ti imaš firmo, imaš tukaj ali daš na Hrvaško, ne boš zdaj zaradi nekega ukrepa spet prestavil nazaj v Slovenijo. Tu se vidi, da pač ljudje sploh ne vedo, kaj je to podjetje. Ne? Ja, temeljni problem je, da je bila stranka, ki je zmagala na volitvah, ki je zmagala zaradi nujnih koronskih ukrepov, ki so naredili prejšnjo vlado nepopularno, ne?
je bila prazna stranka. Ne? To so bili povzpetneži, ki se jim niso sanjali, kaj želijo, ne? In demagogi. Ne? In kot takšni, ne, te ljudje seveda niso sposobni teh zadev peljati tako, kot mora biti peljane, ne? In potem so to te posledice. Ne? To se pravi, če si tako šibek v tem, kaj želiš narediti, potem te obvlada manjšina, ki točno ve, kaj hoče narediti. In to se je zgodilo Robertu Golobu. Vlade ne vodi Robert Golob, ampak skrajni ideologiji stranke Levice. Ja. In posledice so katastrofalne. Mi dejansko uvajamo socializem v deželo. Ne? In te stroški tega, kar delamo, bojo zelo visoki. Ne? Kdor nima svojih ciljev, uresničuje cilje drugih. Ne? Tako, točno to menedžersko pravilo se je zdaj tu uveljavilo. Ampak kljub vsemu je pa 20. januarja zaprisegal Donald Trump. In on je seveda v tem prvem govoru dejal drill baby drill, to se pravi, črpali bomo nafto, ne, in ta zelena agenda Evrope je padla, ta se je sesula v prah. Torej, kaj bo zdaj s to zeleno agendo tudi v Sloveniji? Pač imamo predsednika vlade, ki zelo navija za tele panele, pa vetrnice in vse to, zdaj to preprosto ne bo šlo. Zdaj, ljudje so začeli to zeleno agendo zelo močno čutiti na svoji denarnici. Recimo, če omenijo omrežnine, ne, in zakaj se je sploh to zgodilo. Ne? To se je zgodilo zato, ker električni trg ima dve storitvi. Ena je, da nekdo proizvede elektriko, druga je pa omrežje kabli, da jo pripelje do vašega doma. Ne? In naše omrežje je bilo grajeno za velike elektrarne, močne. Ne? Za hidroelektrarne, za termoelektrarne, za nuklearko. Ne? Zdaj je pa zaradi prehitrega forsiranja zelenega prehoda je pa prišlo en kup nestabilnih dobaviteljev, tipa vetrne elektrarne, tipa veliki porabniki. V prihodnje bomo čutili recimo umetno inteligenco, ki je velik porabnik. Čutili bomo električne avtomobile, ki bojo tudi obremenili omrežje. Ne? In zdaj včasih je naše omrežje mogli, bomo rekli, tolikšna nihanja prenesti. Zdaj mora pa tolikšna. Ne? Zaradi tega, ker so te recimo sončne elektrarne so tradicionalno nezanesljive, ko sonce so, ko niso jih pa ni. Ne? In če more tolikšna nihanja prenesti, je treba obnoviti. Je to treba kupiti transformatorje, kable odebeliti in tako dalje. Vse to stane. Ne? In to zadevo ljudje hudo že čutijo v njihovih denarnicah, še bolj kot gospodinstva pa gospodarstvo. Ne? Zato, ker politika naše države, ta demagogija vlade je takšna, da bojo državni denar porabljali za to, da bojo preprečili, da bi gospodinstva to plačevala, čeprav gospodinstva plačuje davke, pa isto, ne? Ampak gospodinstva vidijo nižje položnice, gospodarstvo pa tega ne dela, vidi pa tiste strašne položnice. Ne? In to je tisto, kar najučinkoviteje uničuje zeleno agendo. Kaj je bil ključni problem zelene agende, je bil to, ne to, da elektrificiramo, ne to, da gremo na sončno energijo, ampak to, da gremo prehitro. Ne? Ko so prišli računalniki, ne? Država ni prepovedala tipkalnih strojev. Šli sami. Ne? Hkrati se pa trudimo, da bi prepovedali avtomobile, da bi gradili manj cest, da bi prenavljali omrežje, da bi vključevali druge vire z subvencijami in s prisilami. Ne? In če trg ni pripravljen, ne? In če se je to zgodilo nenadno ideološko in ni bilo proces, ki bi omogočil, da bi to omrežje obnovili, je pač tukaj. No, še na dve nepravičnosti opozarjajo uporabniki. Eno je to, da tisti, ki so šli v te panele, pa so najprej seveda tisto, kar so proizvedli več, plačali samo ta net metering, se reče samo tisto razliko v elektriki, so imeli praktično lahko razliko elektriko brezplačno ali pa so celo kaj dobili na ta račun. Zdaj drugi, ki pa so kasneje prišli v sistem, pa tega nimajo. To je ena nepravičnost, druga pa je ta, ki jo že omenjate, da recimo te, ki so šli v to zeleno agendo kot gospodinstva, v bistvu potrebujejo večje omrežje, močnejše, plačujejo ga pa vsi ostali, ki sploh nimajo panelov. Ja, tukaj se da tako kratko pa bridko odgovoriti, ne, da kdor bolj zaupa državi in politikom kot trgu, ta bo pač dražje plačeval. Ne.
To pa smo spet pri libertarni Mi smo krivi, ne? Ja, pa Izvolili smo smo to. spet mi krivi. Tako, Ja. ne. Ja. Torej, kaj bo zdaj s to omrežnino in kaj bo seveda za podjetnike, lahko dava kakšno napoved, in kaj bo seveda z avtomobilsko industrijo, ki v Nemčiji propada. Že tam so šli nazaj od teh ukrepov. Ja, Nemčija je sploh strahotno čutila to, ker pri njih je bilo škode bistveno več, ker so jim zaprli vse jedrske elektrarne. To je nepojmljiva škoda. Gospa Merkel. Ja, to je težko povedati. Ne? Ampak v Nemčiji se bo avtomobilska industrija, ta tradicionalna, pobrala, ne? Zaradi nepričakovanega razvoja dogodkov v Ukrajini, ne? Ko je Rusija brutalno napadla Ukrajino. Ne? In Nemčija bo zdaj avtomobilsko industrijo pobrala skozi investicije v obrambo. To se bo zgodilo. Ne? Za Slovenijo je pa težko napovedovati, ker mi smo čolniček na morju. Ne? In ko je Mi smo morje viharno, podizvajalci nemške avtomobilske industrije na nek način. to nam bo koristilo. Ne? To nam bo to koristilo. Ne? Kaj pa ta obrambna industrija, ki jo tudi omenjate, nas bo ta potegnila navzgor? Gotovo bi si to želeli, ampak zaenkrat so razmere takšne, da Slovenija ni v določenih programih, ki bi že mogla biti, ki so zelo bogati za Evropo. Ne? In se mi zdi, da bomo prej potrebovali sposobnejšo vlado, da bomo lahko sposobni te stvari izkoristiti. V Sloveniji so bile ideje, jaz poznam ljudi, ker komuniciram z njimi, ki so recimo se prijavljali na slovenske, na ukrajinske razpise za gradnjo dronov, ne? Zato, ker so slovenski toliko brezupni, ne? Birokratski in brezupni in že omreženi. Ne? Mislim, da bomo rabili novo vlado za uspeh na tem področju. Kaj pa to plačevanje zdaj seveda Ukrajini, ne? Menda, da bo Slovenija morala jamčiti za 700 milijonov, kajti Evropa se bo zdaj zadolžila, ne bo vzela teh zamrznenih ruskih sredstev. Kaj pa to pomeni za Slovenijo? Mi lahko za to vojno plačujemo v denarju ali pa v krvi. Ne? Mi te vojne nismo začeli. Ne? Začela je putinistična Rusija in zaradi trajanja te vojne in zaradi elit v Rusiji, ne, so se spremenili v eno veliko militarizirano družbo, kjer so najslabši sloji družbe, ki so tesno povezani z vojno, prišli na vrh in želijo tam ostati. Ne. In če se kaj naučimo iz zgodovine, je, da je takšno družbo brez vojaškega poraza težko transformirati. Ne. To se je zgodilo v Srbiji, recimo, ko ste imeli ta obdobje 90-ih kriminala. Isto se danes dogaja v Rusiji. Otroke učijo, kako bojo šli v vojno, in oni potrebujejo vojno. Njihov sistem ne bo deloval brez vojne. Ne. In hkrati imajo ta imperialni mindset, ne, ki pravi, da želijo nazaj tisto, kar so izgubili kot Sovjetska zveza. Ne. In nažalost smo mi tukaj, kjer smo, ne, in to ni naša izbira. Mi tega nočemo. Ne. Ampak če mi ne bomo zaustavili Rusije v Ukrajini, ne, z denarjem, ne, jo bomo zaustavili v Evropi s svojo krvjo. Ne. Tako da je to boljša od dveh zelo slabih izbir. Ne. No, zdaj, ko je zmagal predsednik Trump v Ameriki, je seveda on tudi ukinil razna financiranja, tudi on. In kar na lepem se je ugotovilo, da je ta organizacija USAID, ne, ki je mnogo financirala tudi v Sloveniji, med drugim dala za vse možne stvari v Sloveniji 40 milijonov dolarjev. Med prejemniki je tudi društvo Parada ponosa, ti so prejeli 25 tisoč dolarjev, kar ni tako zelo veliko, ampak vendarle, ta ideologija, Trump je rekel, spola sta dva. Ne? Kaj se zdaj dogaja s to woke ideologijo, kaj si lahko obetamo? V Ljubljani smo seveda tudi priča vsako leto nekim ponosnim posameznikom. Kaj se obeta in kaj se dogaja v Veliki Britaniji? Ta miselnost je prišla z ameriškim kapitalom iz Amerike v Evropo. Ne? In Evropa je postala nek šampion, boljši od učitelja, ne? Nažalost. Ne? In ta miselnost bo zdaj počasi izginjala, počasi se stvari vrača nazaj, ampak neka velika škola je že narejena. Ne? Ena izmed nevarnosti je, ne, da je Donald Trump 50% genij in 50% norec. Ne? In stvari, ki jih on počne z izolacionizmom in sodelovanjem s Putinom, so zelo slabe, medtem ko stvari, ki jih počne za obrambo svobode govora, ne,
pa za konec manipuliranja, tako medijskega kot političnega, preko konca teh skritih financiranj, pa za konec manipuliranja z otroci s teorijo spola in tako dalje. Ne. To je pa zelo dobro. Ne. In zdaj, kar se dogaja v Evropi, je, da nek del Evrope ne želi sivine, ampak želi črno-belo. Ne. In če smo proti Trumpu, moramo biti proti vsemu. Ne. V resnici ne, bi bilo pa za nas najboljše, če bi vzeli tisto, kar je dobro, pa zavrnili tisto, kar je slabo. Ne. Če bi bili pragmatični. Ne. Ker recimo tipičen primer je, ko Trump pravi drill, baby drill, ne. Ja. S tem vrača nazaj nafto na vrh. Ne. Amerika je samo preskrbna z nafto. Ne. Tipičen primer je fracking. Ne. Zdaj, jaz sem imel to srečo, da ko sem prišel v London, so me dali za 2 leti, oziroma sem se zaposlil v industriji, kjer se dejansko vrta za nafto in za plini. Ne. In fracking sistem, ne, nesreče, ki jih prikazujejo, so iste nesreče, ki se zgodijo pri klasičnem vrtanju, ne, ampak prikazujejo pa za fracking. Fracking sistem se od klasičnega vrtanja razlikuje samo po zadnji fazi. Vi izvrtate luknjo in skozi njo lahko uhaja plin in karkoli. V obeh primerih v frackingu sam na koncu napumpate v to luknjo določene tekočine, zaradi tega, da malo bolj razširite kamnine, iz katerih priteče nafta, in to počnete kilometre pod zemljo. Ne? Kaj se je pa zgodilo? Rusija, ki je dobaviteljica klasične nafte, je na veliko financirala zelene organizacije, da so v Evropi demonizirale fracking. Zato, ker fracking je tisto, kar recimo v Evropi zagotavlja nepreskrbnost, ker potegnete več nafte iz stališč. In mislim, da take stvari, ne, kot so to, pa svoboda govora, ki bi ni razlogov, da svoboda govora v Evropi ne bi bila na ameriškem nivoju, to se pravi na zelo visokem nivoju. Ampak mi še vedno preganjamo neko ideološko komunistično kategorijo, ki rečemo hate speech, ki sploh ne obstaja. Ne? Namesto, da bi utrdili recimo sodno prakso na področjih, ki pa so pomembna. Ne? No, recimo med temi nevladnimi organizacijami tudi organizacija Inštitut 8. marec, ki ga vodi Nika Kovač, je bil precej sponzoriran strani neke Obamove fondacije. Torej, take nevladne organizacije, ki so sponzorirane iz tujine, so v nekaterih državah prepovedali, ker seveda ne vemo zdaj, za koga lobirajo. Ne? Tudi pri Niki Kovač se včasih zdi, da lobira za neke druge interese, ne pa za slovenske. Ne? Recimo v Sloveniji 120,000 žensk menda nima ginekologa, ne? Ona pa nimamo rojstev, ona pa seveda lobira za splav. Ne? Ja, zdaj, ta zgodba s splavom je posebej hecna. No, najprej, ena stvar je, da se jih prepove, ne? Druga stvar, mogoče bolj mehka, je pa, da enostavno se uvede tako kot za politiko transparentnost, ne? Ker te organizacije, ne, se ukvarjajo s politiko, ne? In imajo večje proračune od večine naših političnih strank, se pravi, so močnejše. Ne? In je ustanovila Levico. Tako, minister Maljević je ustanovitelj 8. marca. Ja, on, ja. Nika je bila pa maširala za člani Levice. Ne? To je vse prišlo iz Levice, ampak kaj je pa s to njihovo zadnjo akcijo posebej komično? Ne? To akcijo so dobili ravno zaradi Obamove fundacije, ne? Ker je Obama želel, da v Ameriki zmaga Kamala Harris. In strategija je bila, da v Ameriki splav postane ena glavnih tem. In so po celem svetu trosili to temo, ne, in se je odprlo v številnih evropskih državah in potem te vabilo v Ameriko kot nek Deus ex machina, ki bo povedal, poglejte, kako so oni drugačni. Ne. Zakaj se je to zgodilo? Zato, ker so v Ameriki, ne, imeli neko odločitev Roe versus Wade, ne, ki je strani federalne oblasti zapovedala lokalnim, da morajo imeti splav urejen. Ne? In zdaj problem Roe versus Wade je bil pa da, ne? Federalna oblast ni imela pristojnosti, ker je splav, to je zelo podobno za Evropo, ker je splav v domeni zveznih držav. Ne? In ko je ta na ustavnem sodišču padla, ker je bil to poseg v zvezne države, se je samo vrnilo stanje v zveznih državah na prejšnje stanje. Nič drugega se ni naredili, nobene pripovedi. Ampak zato, ker so to toliko let nazaj naredili, desetletji, ne, je imel 8 držav v Ameriki, so se pravi 8 od 50 držav, ne, ni imel dovoljenega splava. Ne.
In tako se v Ameriki znova pojavi države, ki nimajo dovoljnega splava. In kje je tukaj napaka? Napaka tukaj, in to je ista, kot jo dela 8. marec, je, da namesto, da bi lobiral v teh 8 državah, in če bi to delal zadnjih 50 let, kolikor je ta odločitev, bi že zdavnaj vsi imeli splav, si ti se spomnil, da bo šel z vrha prisiliti teh 8 držav, in kot je ta mehanizem padel, ti je padel splav. Ne? In točno to zdaj dela v Evropi. Ne? Ta akcija, ne, ima v bistvu 2 cilja. Ne? Prvi cilj je notranje politični slovenski, ker očitno Obama ni uspel, ne? In je zmagal Trump. Ne? To se pravi, v Ameriki je to neučinkovito. Je pa v Sloveniji zelo pomembno, da Nika Kovač doseže zmago, ker ona bo pred volitvami s to zmago, z auro zmage pomagala levici. To je osnovna. Ne? In zato so to njihovo rezolucijo, ne, ki so jo predlagali Evropi, tako omilili, ne, da nič več ne predpiše. Rezolucija v Evropskem svetu, v Evropskem parlamentu, to ni zakon. To je politična rezolucija. To nima nobene obveze. Vi imate v Evropskem parlamentu uredbe, ki so zakoni, pa direktive, ki jih morajo prenašati. Ne. In to je bil prvi del. Samo, da se zmago zagotovi na kakršen koli način, da se to umešča, da bo gotovo šlo čez, da bi lahko rekli, da so zmagali. Ideji, ne? Tako. Ja. Drugi del je pa zdaj Evropska komisija. Zdaj Evropska komisija ima pa tam neke aktiviste, ki bi radi spet razširili pristojnosti Evrope. Mi vemo, da splav ni v pristojnostih Evrope, kar pomeni, ne, da Evropska komisija zdaj na podlagi te rezolucije, ki ni zakon, nima zakonske podlage za financiranje splava. Ne sme tega narediti. Ne. In zdaj se pa začne v Evropski komisiji to splav beseda začenja zginjati in se začenja pojavljati reproduktivno zdravje in zdravstvo, zato ker Evropska komisija pa ima programe, ki to financirajo. Ne? In to je izigravanje. Zakaj? Zato ker, če recimo se Malta demokratično odloči, da bojo oni pač to tako uredili, mi pa drugače. In če je to ta odločitev na ravni zveznih držav, na ravni članic EU, ne, potem Evropska unija ne sme pobrati tem državam davkov in financirati splava. Ker s tem se ona postavi nad in začne regulirati splav. In tukaj bo zdaj vprašanje, ali se bo Evropska komisija aktivistično odločila, da razširi pristojnosti in s tem krši temeljne akte Evrope. Ali pa bo rekla, lepo politična rezolucija, to so vrednote, ampak dogovor je dogovor. To pa bomo videli mogoče po novem letu, ne? Tako. Predvidevam. No, ampak kljub temu, ne, ko že omenjate medijsko zakonodajo in medije, tudi s tem smo se ukvarjali marca, recimo je bil sprejet medijski zakon, ti mediji, ne, zdaj vsako solzo Nike Kovač, bom tako rekla, napihnejo in vsako to solzico prikažejo kot nek uspeh. Yes. To medijsko stanje v Sloveniji je zanimivo. Glede Nika Kovač je bila to nenehna strategija. Ne? Mi smo vnaprej vedeli, da bo na FEM-u ta rezolucija sprejeta. Zakaj? Zato, ker FEM je najbolj levičarska aktivistična organizacija v Evropskem parlamentu. Ne? To, da je Nika šla pa rekla, mogoče pa ne bo sprejet, to ni njen sovražnik. Ne? To je bila samo drama, to je bila igra. Ne? Oni so vedeli, da bo šlo to čez. Oni so mirno spisali rezolucijo, da je šlo to čez. Ne? To se pravi, pri Niki Kovač je to očitno. Ne? Druga stvar je pa, da so mediji v Sloveniji, ne? Podaljšek politike. Ne? In da, ko vi rečete v Sloveniji depolitizirano, da nekaj to pomeni, da je to komunistično. Ne? To pomeni depolitizirano. Ne? In mi delamo na medijskem področju že dolgo neko napako, ne? Da poskušamo ustvariti neodvisne medije, ne? Pa pravimo, RTV je neodvisna, ne? Žal mi ampak ni, ne? RTV je bila vedno orodje politike, ne? Namesto, da bi poskušali ustvariti raznolikost medijev. Ne? To se pravi, mi pravimo, RTV bo povedala resnico, pa je ne bo. Ne? Mi bi se mogli bolj truditi, da bi imeli ne ena televizija tako prevlado, ampak da bi bilo 7-8 televizij, ne? Ki bi imeli različne ideje in bi tisti, ki še spremljajo televizijo, kar se zdaj premika na internet, ne? Oziroma na podcaste, tako je tale, ne? Ja. Da bi tisti lahko videli različne poglede. Ne? In to je ta medijska šola Slovenije, ki spet temelji na centralizaciji. Ne? Tako da rešitev je zelo preprosta. Ne? RTV je treba prodati, privatizirati, mogoče razdeliti, zato ker ima tak delež na več televizij. Pop TV je treba sanirati monopol, ker ga ima, in v dogovoru s politiko smo
prenehali regulatorne raziskave, ne? Tako da se trg nekoliko demonopolizira, potem mora biti pa tam neka količina medijev, ki so različni. Ne? Je bil pa v tem letu, tako kot tudi prej, v tej vladi velik lov na sovražni govor. Ne nazadnje tudi vi veliko nastopate na X-u, ne? Tudi vi imate s tem izkušnje. Zakaj v bistvu toliko sodelujete v teh socialnih medijih, da tako rečem, kaj sporočate in kakšne izkušnje imate vi s tem? Ja, izkušnje so kar trpke, ne? Kar se je meni zgodilo v tujini, ne? Ko sem odšel, ne? Še posebej, ko sem šel v Veliko Britanijo, je, da v Sloveniji imate nevidne mehanizme kontrole, ne? Kaj se sme reči, pa kaj se ne sme reči. Ne? In te producira, bomo rekli, politično-medijski kompleks obstoječi, ne? In ljudje imajo meje, o čem se je spodobno pogovarjati, o čem se ni spodobno, ki so različne kot v tujini. Ne? In ko vi odidete za nekaj let v tujino, vi stopite iz tega sistema in ni več vseh teh pritiskov, vseh teh usmerjanj mnenj, ki jih imamo v Sloveniji. Ne? In kar se zgodi z vidika Slovenije, da se vi radikalizirate. Ne? Kar se pa v resnici zgodi, je pa da le lažje poveste resnico. Ne? Zdaj, sovražni govor to ni posledica druge svetovne vojne. Ne? Sovražni govor se je v akademskih krogih pojavil ne 45, ampak 1980 in kasneje. Zakaj? Zaradi Ronalda Reagana pa Margaret Thatcher. Da so diskreditirali njuno opcijo politično. Ne? In to je čisto politična kategorija, ki ne služi ničemur, se tisto, kar regulira sovražni govor, če je res nevarno, regulira že zakoni. Naprimer, ne? Zakon, če se vi pogovarjate, kako boste izvedli tatvino, ne? Tem vi kršite zakon. Ne? Vaša obsodba bo pač naklep tatvine. Ne bo, če boste vi iste besede uporabili v gledališču, ne boste obsojeni tega. To se pravi, ni govor problem, je problem dejanja. Ne? Pri sovražnem govoru je pa drugačne. Sovražni govor je pa ideološka kategorija, ki pa prav, ti zanikaš genocid. Ne? In to je v Sloveniji kaznivo. Zdaj pa vi meni povejte, pol Slovenije pod vplivom silovite propagande misli, da je v Gazi genocid, pol ve, da ga ni. Ne? A smo zdaj mi za upor, ker vem, za zapor? Ne? To je sovražni govor. Ne? Sovražni govor je treba ukiniti. No, ampak tudi te slovenske levičarske lovke sežejo celo v London, tudi vas so nekako prijavili za ene vaše X-e. Kako je bilo s tem? Tako, ja. Jaz sem imel določene poslovne partnerje, ne? In nenadoma sem dobil zagovor in sem pogledal, kaj je s tem zagovor, in sem gotovil, da je nek aktivist iz Slovenije, ne, Domen Savič, ne, da se je skoraj lažno predstavil kot novinar, ne, kako lažno je on. Ima v bistvu podjetje registrirano v registru medijev, ampak z 2 zaposlenima, on njegova ljubica, nikoli nič medijskega ne delate. Ne. In je začel pošiljati mojim poslovnim partnerjem pisma. Ne. In v njih jih je stališča novinarja, zato da so jih resno vzeli, sprašal insinuacijska vprašanja. Naprimer, ali je res, da je pri vas zaposlen ta in ta fanatik, ne, ekstremist, ne, na tak način. Ne. Jaz sem ta vprašanja videl, ker sem jih pokazal. Ne. In takrat je mene presenetilo to, ne, da 30 let po osamosvojitvi, ne, še vedno obstajajo strukture, ki hočejo ljudi, ki drugače razmišljajo, v tujini uničiti, izseljence. Ne? In to je samo del tega, ne? Ker to je bilo samo zloraba woke gibanja zaradi tega, da bi se mene spravilo v eksistenco, kar se meni, ker sem pol spet zalaufal svoj posel in lepo živel naprej, ampak je pa to je tisto, kar recimo, če imate vi to uzakonjeno kot sovražni govor, vam namesto teh posameznikov, ki jih plačuje država, lahko dela država. In to je tisti drugi dejavnik, ki ga Švicarji nimajo, mi pa, to je strah. Ja, to se je pa videlo zdaj pri recimo temu, kako bi rekel, ko so Tita skrajšali za glavo, ne? Ja. Ko so ljudje planili, ne nazadnje nek ekip je bil skrašen za glavo nekega diktatorja. Veste, jaz se včasih
vozim skozi Nemčijo, ne, po avtocestah, ki jih je zgradil Hitler, ne, ampak tam nimajo na vsakih 10 km kipa Hitlerja, ne, čeprav je bil nesporna zgodovinska osebnost in njihova zgodovina, ne, ampak lejte, kolikor je Miro rekel, ki je Tita skrajšal za glavo, ne, kakšno sporočilo pa dajete otrokom, če imate take ekipe naokrog, ne. In In pri tem, recimo, so Kučani in ostala ta levičarska marksistična elita uničili arhive. tako. To Oni je so pa uničili bil arhive. v bistvu uničenje kulturne dediščine. In zgodovinske, ne. Ja? In ko je prišlo do Tita, ste takoj opazili, da so mediji začeli uporabljati izraz, to je izraz pomembna kulturna in zgodovinska dediščina. Zakaj so to začeli? Temu se reče politični aktivizem. Ta izraz je v zakonu točno tako zapisan in ta izraz daje najvišjo možno kazen. Zato so to začeli takoj, ne? Ker oni bojo poskušali to, ampak hvala Bogu imamo sodno prakso, kljub temu, da je sodstvo razsuto, imamo še toliko normalno, da Miroslav, ker je to prvo dejanje, bo skoraj gotovo dobil pogojno kazen, ne bo šel v zapor. Ne. Ampak če to pride v Evropo ali pa konec koncev v Veliko Britanijo, kako pa Britanci, kako bi gledali na to? Ja, to se pravi, ta zadeva še ni prišla v tujino, ne, ker imajo pametnejše delo, kot da se ukvarjajo z našimi tituti, ne, z našo obsedenostjo, z nekdanjimi diktatorji, ne. Je pa prišla v Hrvaško, ne. In odzvali so se drugače, kot bi pričakoval, ne resno, ne, ampak z enim neznanskim krohotom. Ne. Rekli so, da 30 let potem, ko so oni izdali Tita po očetovi strani, so ga izdali še po materini strani. To so njihovi časopisi dali čez. Ja. No, seveda, bila je velika noč, aprila smo bili priča sojenju Janezu Janši, torej in pa posameznikom iz gradbenega podjetja pred celjskim sodiščem. Ne, to je bilo ravno za veliko noč. Ne. Ljudje so pričakovali obsodbo tega dogodka. Skratka, šlo je za to. Nekdo kupi nepremičnino po neki ceni, smo spet pri nepremičninah in jo dražje proda. Ne. In zdaj tukaj, to je bil zdaj velik škandal, tako da zdaj to že, ne vem, če 20 let že traja to mrcvarjanje teh bogih ljudi, pa če pustimo Janša, ki je politik, ampak vendarle so tu neki direktorji nekih firm, torej to mrcvarjanje se je za veliko noč končalo, ampak zdaj decembra je pa spet ta tožilec napovedal, zdaj za Božič, pa spet napovedal pa pritožbo. Kaj se dogaja v Sloveniji, kako vi na to gledate? Ja, torej on je za njihov zimsko-dodatkovni praznik, ne, ki mu mi pravimo Božič, ne, ni božičnica, ampak zimski dodatek, ne, kako že temu rečejo. Ne. Christmas bonus v angleščini. Je napovedal to zato, ne, ker so volitve blizu in to vedno naredijo, ker so volitve blizu. In to je ustaljena praksa avtoritarne levice. Ne. Te stvari se dogajajo kar povsod, kjer pride levica do preveč oblasti, da se začnejo te sodni procesi, ne, in to je tragično, ker to pomeni, da politika ne tekmuje več v tekmi na volitvah, tekmi idej pa izvedbe, ampak tekmuje v tem, koga bojo lahko prek sodišč izločili iz igre. Ne. Enak primer je v Braziliji, kjer zdaj njihov najresnejši kandidat ne more kandidirati proti njihovemu socialističnemu diktatorju Luli. Ne. Enake primere so imeli tudi drugod. Ne. In mislim, da med Slovenci, ne, ti politični procesi ne delujejo več. Ne delujejo več zato, ker so ljudje videli. Ljudje so videli, ko je Patria padla, ne, kjer se je pokazalo, da dejansko niso mogli nič dokazati in so obsodili na indice. Ne. In je ustavno sodišče razsodilo, ne, da je bil to kršenje človekovih pravic in ne vem kaj še vse. Ne. Ljudje so videli, da je padlo tudi neskončno drugih procesov, vedno proti eni in isti osebi. Janezu Janši, ne. So videli, da tukaj pa je malo zlorabe sodstva, da skozi delate neke procese proti temu človeku. Ne. In mislim, da bo to še enkrat padlo in je nek zadnji poskus, da bi z nekim delom sodne oblasti, ki ga imajo pod kontrolo, ne, poskusili
spet vplivati na politiko. Ne. No, ampak vendarle, na sodišču je to vsaj v Celju padlo. Tako kot je recimo maja, smo imeli referendum o izrednih pokojninah za kulturnike v Sloveniji. Ne. Znana je bila ta slika gospe, ki doji psa, ne, ta je požela veliko odziva. Nenazadnje je gospa tožila stranko SDS, ker so sliko uporabili v referendumski kampanji, ampak kakorkoli, to je bil en močen dokaz, ta referendum je padel. Naj povem, da je dr. Robert Golob celo nagovarjal ljudi, naj ne pridejo, da ne bi bil dosežen ta kvorum. Ne. To je bilo tudi zelo nedemokratično nagovarjati, celo tujina, mislim, da je bila ameriška ambasada, ki je rekla, počakajte malo, prosim, ne nagovarjajte tega. Ne. Torej, zakaj gre pri tej zadevi? Ali smo res taki ujetniki socializma, ali so to res taki kruhoborci, da bi dejansko zdaj zadnje leto, pa zdaj zadnji meseci se res radi skratka usedli na vse nagrade, na vse pozicije, očitno res čutijo, da je to zdaj zadnja priložnost. Ja, mogoče nismo mi ujetniki socializma, ampak je socializem naš ujetnik. Ne? V smislu, da so ga v običajnih državah že, da je že storil samomor, ne? Da so ga že bodisi je sam storil samomor v vzhodnih državah ali so mu ponudili asistenco, da je storil samomor. Ne? Pri nas mu dajemo pa vse mogoče koktejle, samo da ne bi umrl. Ne? In zakaj to počnemo? Ne? Samo iz ene stvari. To je izključno samo ekonomski interes. Ne? Mi imamo razmerja moči v družbi urejena po socialistično. Ne? Mi imamo elite zgrajene iz socialističnih elit, ki razmišljajo socialistično, ki se reproducirajo socialistične elite. Ne? In če se karkoli spremeni pri tem, ne, bo zelo, zelo veliko ljudi manj bonvivansko živelo, ne, bo mogli delati tako kot vsi ostali. Ne? In to je glavni razlog, da se socializem pri nas ohranja. Ne? Mi smo spoznali, da ta naš model ne dela že tam na začetku leta 2000, imeli paket reform pregovorno najboljših slovenskih ekonomistov na mizi, ampak ni šel čez vlado, zaradi tega, ker je bila vlada sredinska in ne recimo desna. Ne? In od takrat nič spremenili, nič. Ne? In od takrat imamo praktično iste ljudi ali njihove otroke, ne? In nobenih priložnosti za navadne ljudi, ker ni reform, ne? Ker ni liberalizma. Ne? Tako da zato pri nas ti, ki držijo ta politično-medijski kompleks, ne, ki držijo šolstvo, ne, držijo sindikate, ne, se tako trudijo na tako radikalnih stvareh, kot je Tito, ustvarjati socializem kot vrednoto, ne, samo zato, da se ne bi nič spremenilo. Ne. Ne, ker potem, če je socializem vrednota, potem je državno lastništvo podjetij vrednota in se tam lahko napajajo. Ne. Potem je visoka državna poraba vrednota in se tam lahko napajajo. Potem je državna kultura vrednota in tam lahko oblikujejo, kogar hočejo preko kultur. Ne morejo navadni kulturniki uspeti, ker država daje 10-krat več denarja točno tistim, ki jih hoče dati. Ne. In recimo tako daleč gre to, da ko sem bil jaz svojih 11 mesecev na Ministrstvu za finance, sem pogledal račune in sem videl, da mi še vedno plačujemo, ne vem, če danes, ker ljudje se starajo, ampak še vedno smo plačevali precej pokojnin izjemnih za španske borce. Borce v 1930 v drugi državi. To globoko grejo te privilegije, ker potem mislim, da saj za naše normalne borce na se to celo da prenesti na otroke, ki še rojeni niso bili. Ne? Ja. In seveda jasno, da bo je za njih vrednota, ne? Vrednota, ki se da spraviti v denarnico. In ta parola sam, da ni Janša, ni treba vzeti osebno, ampak je pravzaprav parola samo, da ni sprememba in sprememb, da bi pač mi izgubili te bonitete in naši vnuki in pravnuki in vse generacije. To je osnova. Ja. Nekdo, ki se je skregal z Janšo, Mićo Mrkajić, ja, je bil deležen večjega pogroma, če je sploh to mogoče od Janeza Janše v tej državi strani politično-medijskega kompleksa. Ne? Razlog je točno to. Ne? Kdorkoli želi spremembe, je Janša. Ne? Kdorkoli ne želi sprememb, je mehak. Ne? Je pa
žlahtna desnica oziroma, kakor mi temu pravimo, ubogljiva oziroma zdresirana desnica. Ne. To je desnica, ki se usede na mehanizme, ampak mehanizmov ne spreminja. Ali je to razlog, da ste vi odšli v tujino? Ne, moj razlog je pa zelo oseben. Če imamo 5 minut, lahko razložim, drugače ne. Jaz sem vedno si želel malo potovati. Ne. Je bilo pa tako, da to se pravi, ko sem v 80-ih ne sem se jaz rodil materi samohranilki v nekem našem socialnem naselju, Štepansko naselje, kjer je bilo nasilje kar normalizirano. Ne. Bili smo revni, ne. Nismo imeli stvari, kot so recimo barvna televizija, nismo imeli avtomobila. Ne. Edini razlog, da smo šli na morje, ne, da smo ga kdaj videli, je bil, ker so bili naši sorodniki toliko dobri, da so skrbeli za nas in so imeli oni prikolico in smo šli mi lahko na morje. Drugače ga ne bi videli, že v 80-ih je bil ta duh upora, ne, ampak se veste, kako so mladi upornik. Mladi upornik, ne, se upira proti vsemu, ne samo proti slabim stvarem, ne. No in potem sem jaz pač bil ta rezultat sistema, ne, tega sistema, ne, in takrat danes jaz vidim, ne, kako pomembno je, recimo, zato sem deloma šel v to smer, ne, kako pomembno je, da ima otrok očeta in mater, ker jaz nisem imel očeta in sem videl, kaj sem jaz izgubil. Jaz sem bil pri 18 popolnoma izgubljen, šel na fakulteto in tako kot večina generacije tistega časa padel, ne, zapustil fakulteto. No, potem sem imel pa neverjetno srečo, 2 sreči v življenju, ne. 2 izjemni ženski v mojem življenju, ne. In ko sem videl, da moje življenje nikamor ne gre, fakultete nisem naredil, resne kariere nisem delal, sem se odločil, takrat je bila sicer vojska obvezna, ampak si še lahko not, če si se prijavil, sem se prijavil v vojsko, ne. In prva sprememba v mojem življenju, in zato danes zagovarjam vojsko, je bila, ne, če si ti iz takega nestabilnega okolja, kot sem bil jaz, iz revščine, ne, prideš tja brez samozavesti, potem te pa tam v 3 mesecih pokažejo, da si ti sposoben 10-krat več stvari, samo če pridno delaš, ne, če pridno treniraš, ne, da se da, ne. In to je bilo to, no, hkrati sem pa spoznal neko punco, ki je bila pa iz zelo normalne družine. In pri njej sem pa videl, kaj pomeni, da imaš ti očeta in mater. Ona je imela pa očeta in mater, dobro situirana, oba pravnika, živeli so na Brodu, imela je ta odnos do življenja, kjer niso bile stvari težke. In ona mi je pokazala, ne, ona je delala fakulteto in jo naredila. Znači ni jamrala tako, kot jaz, ni se jezila na sistem, je naredila, ne. In se pravi, jaz sem jo vedno dražil, ne, da sem jaz pametnejši, ona pa sem bolj pridna, ne. In no, na koncu sva se razšla tako, da je ona odšla na Cambridge delati doktorat, ne. In takrat je do mene prišlo spoznanje, da je treba biti mogoče malo manj pametnjako, malo bolj priden, ne. Imela prav, ne. Ampak vendarle podpirate uvedbo služenja vojaškega roka, če bi ga mi uvedli, ker Hrvati ga bodo, ne? Absolutno se mi zdi to nujno, ne. Ne samo z tega stališča, da fantov, ki se ne najdejo, ki nimajo te sreče, ne, družinske sreče, da jim dajo to z mlekom zapiti te vrednote, da jim jih prilagodijo, no. Ampak glede potovanja v tujino je bilo potem tako, ne, da ko je ona šla v Cambridge, ne, takrat sem se pa jaz odločil, no, bom pa še jaz to naredil, ne. In takrat sem se vrnil na fakulteto, ne, naredil vsak izpit iz prve kot obseden, ne, in odšel v Nemčijo, ne. In v Nemčiji sem imel pa to srečo, ne, da sem spoznal še eno izjemno žensko. Ona je bila pa hči izjemno bogatih staršev iz Južne Afrike, ne, ki je želela sama uspeti. Ni vzela niti evra, oziroma karkoli imajo v Južni Afriki, randel, kaj imajo, ni vzela očetovega denarja in je živela tako kot jaz, v skromnih sobicah. Jaz sem prišel tam s stoenko, ne. Hkrati, ne, je pa imela ta kulturni kapital. Vi imate lahko 3 oblike premoženja, ki vam ga starši dajo, ne. Lahko vam dajo denar pa stanovanje, ne. Lahko vam dajo socialni kapital, to se pravi zveze, ki so zelo pomembne v življenju, ne, ki vam pol zaupajo, ker ste iz te družine. Lahko vam dajo pa kulturni kapital, to so pa navade, kako cenite trdo delo, kako cenite zasebno lastnino in to dalje. No, ona je imela ta kulturni kapital, med drugim libertarstvo, ne. In tam je ona mene okužila s tem, ne. In tako sem jaz pač prišel do tega libertarnega nauka z 2 izjemnima ženskama, ne.
Prva mi je pokazala, da se stvari dajo narediti, pa mi dala ambicijo, da grem v tujino. Ne. Druga mi je pa intelektualno razložila, zakaj to funkcionira, ne, kako to funkcionira. No, zanimivo zgodbo ste delili z nami, hvala vam za to. Torej, če gremo pa nazaj na dogodke tega leta, recimo v juniju smo seveda se zavedli, to seveda Ljubljančani vemo že dolgo, da pravzaprav naš župan na nek način, ljudje pravijo, uničuje Ljubljano. Ne? Zdaj tule pod tržnico namerava zgraditi garažo in sicer takrat v bistvu nastala je tudi iniciativa Tržnice ne damo. Takrat se je zgodilo v tem postopku nekaj nenavadnega, da ta iniciativa in vsi drugi nasprotniki v tem upravnem postopku niso smeli biti poleg, čeprav in so rekli, da niso stranka v postopku. Torej, s čim se mi srečujemo v Ljubljani? Imamo zdaj tu na nek način neko čaršijo, neke saraorce, ali kaj se zdaj v bistvu dogaja s tem našim županom? Ja, v Ljubljani velja kraljevo pravo. Ne? In Zoran Janković je nedotakljiv. Ne? In ko on naredi stvari, se dokaze skuri. Ne? Zato, da jih ni več, ne? Da jih ne bi kdaj v prihodnosti kdo uporabil. Ne? In to je posledica tega, da je Slovenija pač, jaz pravim, mi smo socialna oligarhija. Ne? Mi smo dežela teh močnih ljudi, ne? Ki so ne samo za oblastjo, ampak tudi že direktno na oblasti. Ne? Naprimer, Janković je tipičen oligarh, ne? Nataša Pirc-Musar je oligarhinja, ne? Robert Golob je oligarh. Ne? Mi imamo te oligarhe na vseh najpomembnejših področjih, ne? In te oligarhi nenehno poslujejo z državo, izčrpujejo državo, nam delajo vsem življenje dražje in servise slabše. Ne? Ampak so pa tako zlizani državo, da jih je praktično nemogoče odstaviti. Ne? In zaradi njih tudi recimo izgubljamo številne pravice, ne? Ker ne, vse, kar je bilo v moji generaciji normalno, ne, začenjajo zaračunavati. Ne? In to ne zasebniki, država. Ne? Kar smo mi lahko počeli svobodno v Bohinju, v Ljubljani, ne? Zdaj nam bo, to sem slišal tudi prijateljev, ne? Zdaj bo nabil števce posod tudi v ta naselje v Štepanskem. Sem rekel, ok, nabijem vam števce za parkirišča, kaj ti pa vi dobili za to? Ja, nič. Zaračunaval bo parkiranje za nič. Ne? Kaj bo pa naredil garaža? Ne bo naredil garaže, ne? Ker hoče narediti v garažo, ker mu je to bolj pomembno, ker je tukaj več njihovih volivcev. Ne? In se mi zdi, da enostavno nimamo več države, ki bi gledala na to, da bi optimalno izvajala svoje servise, ne? Ampak imamo državo, katere skrb je vzdrževati sistem tako, kot je in skrbi za to majhno skupino ljudi. Ne? In v prid temu, kar ste zdaj rekli, priča tudi mesec julij v letošnjem letu, ko so nam začeli pobirati 1% od vsakega prihodka ali pa 2 pri zaposlenih za tako imenovano dolgotrajno oskrbo, ki je še vedno ni. Je tudi ne bo, ker ni ljudi, ker občine niso uspele, ni sistema, ki bi te odločbe uredil, ni neke umetne inteligence, ni računalniškega programa. Skratka, za nameček so prekinili celo tisti dodatek za pomoč in postrežbo. Tega se zdaj naplačuje več. Vsi čakajo na tole dolgotrajno oskrbo in, kar je povedala Gospodarska zbornica Slovenije, ker so to izračunali, se bo v prihodnjem letu pobralo za 370 milijonov preveč denarja, ki ga sploh nimamo kje porabiti. In ne samo to, že do zdaj so pobrali te silne 100 milijonov in jih porabljajo za druge stvari. To je državni kriminal, se strinjate? Ja, to je, bom rekel, zaplemba denarja preko fiskalnih sredstev, ki malo napačno so se lotili tega. Ne? Zato, ker niso najbolj sposobna vlada. Ne? Vlada bi se tipično lotila tega v Sloveniji, tudi leve, desne, ni pomembno v preteklosti, tako da bi najprej določili nabor pravic, ne? Potem bi ocenili, kako bojo to izvajali, se pripravili na to, ne? In iz tega bi tudi prišlo, koliko bo to stalo, in potem bi dali davek na to, koliko bi to stalo. Ne? Te so pa uvedli davek, nepripravljeni, ne? In začeli pobirati davek brez protistoritve. Ne? In to je navaden fiskalno plenjenje navadnim ljudem. Ne? S tem so navadnim ljudem znižali neto plače za nič. Ne?
To je ena, Pokojnine za 1%. tako pa pokojnine. Ne? Ja. To je ena stvar. Druga stvar je, ne, vprašanje je to sploh potrebno. Ne? V Sloveniji, kot sva rekla o razvojnem modelu, ne, se vedno več denarja meče noter. Zdaj, če pogledate recimo primerjavo s neko poljubno državo, recimo z Norveško, ne, je davčni primež, ne, to se pravi breme davkov in prispevkov na povprečnega zaposlenega, ne, je na Norveškem bistveno nižje davke plačujejo, ne, skupaj. Ne. Davki so mogoče malo primerljivi, prispevki so pa pri nas veliko predragi. Ne. Na osebo. Tako, Per capita. Ja. Na osebo. Tako, na povprečnega zaposlenega. Ne. In zdaj mi vi odgovorite, če imajo oni, in mislim, da je ta odstotek 10 ali več odstotkov nižji, če imajo oni lahko dolgotrajno oskrbo v tem, kar oni plačujejo, zakaj mi, ki plačujemo bistveno več, rabimo dodaten davek, da bomo dobili isto, kar oni že imajo? Pri manj ljudeh? Pri manj ljudeh, tako. Ne. Zakaj je to potrebno? Ne? In odgovor je jasen, to je potrebno zaradi te socialistične vere, da vse, kar je v javnem sektorju, je optimalno in se ne da več popraviti. V resnici se pa samo ne želi spremeniti. Ne? In če ti verjameš, da je vsa poraba v javnem sektorju optimalna, da je vse fantastično, potem, če hočeš nekaj novega narediti, potem rabiš nov davek, ker ne želiš prerasporediti. Ne? Mi bi lahko dolgotrajno oskrbo financirali iz neštetih virov, iz virov, ki jih mečemo, ki jih država meče v prijateljske medije, iz stavb, ki jih kupijo, iz rabljenih računalnikov, iz sredstev za nevladnike, iz sredstev za subvencije in tako dalje. Ne? In bi se nam življenje zelo pocenilo, hkrati bi pa imeli dolgotrajno. Ja, pa ne nazadnje, prihodnje leto bo 35 let, odkar imamo svojo državo. V teh letih bi lahko ne nazadnje tudi razvili zasebni sektor. Zdaj ti zasebni vrtci, recimo, ki so tudi, njih bo udarilo polno nekih ukrepov. Ne nazadnje zasebni zdravniki, zdaj bodo ukinjeni. Praktično uničujemo zasebni sektor, zasebne zavarovalnice so jih zdaj popolnoma, kar se tega zdravstva tiče, ukinili, ker je zdaj vse obvezno, ne, so jih v bistvu uničili. Mi namesto, da bi spodbujali zasebno in da bi v teh 35 letih že imeli neko zasebno osnovo, smo zdaj s to vlado pa res popolnoma potopili popolnoma vse. Tako vlada dejansko uvaja socializem, ne? In ker so zasebniki statistično, ne da primerjaš enega, ampak da jih primerjaš 10,000, vedno učinkovitejši od vlade, kar pomeni, da stvari vedno naredijo ceneje, naredijo večjo širino. Ne? Predstavljajte si, da bi danes imeli eno državno trgovino, tako kot včasih, ne? Ki bi nam nudila izdelke, ne? Ali bi bila ona res ceneje, ne? Zakaj pa prej ni bila, saj smo to imeli. Ne? In s tem mi pravzaprav ožimo ponudbo, ki jo imamo. Ne? Ožimo ponudbo, jo delamo bolj neoptimalno. Jasno, da potem imamo probleme na zdravstvenem področju, da ni osebnih zdravnikov, ni ginekologov, ni opreme, ni bolnišnic, ni nič. Ne? In na tak način tudi recimo nikoli nismo razvili tistega, kar so določene države razvile. Ne? Številnih zasebnih iniciativ tipa zasebna oskrba za starostnike, zasebni vrtci in tako dalje. Zasebno zavarovanje za to oskrbo. Ne? Zakaj zdaj meni pobira država? Hvala Bogu. Ja, ne nudi nič, tako kot ste rekli. Ja, tako ne. Recimo samo za zdravstveno zavarovanje imate v Švici, mislim, da skoraj 50 zasebnih zavarovalnic, ki vam nudijo isto zavarovanje kot pri nas ena. Ja. Samo da lahko izbirate. In vam rečejo, mi vam damo temeljni nabor pravic v tem zavarovanju, plus nekaj več, zato da ste, ne, recimo meni, ki sem bil v krogu, ne, so nudili brezplačno karto za fitness. Za vse leto, ker so si izračunali, da če bi jaz to uporabljal, bi bil manjše tveganje za njih, pa bi manj uporabljal na zdravstvo, ne, recimo. Ne. Ja. No, ampak pri nas še tam, kjer pričakujemo državo, ne, recimo v avgustu mesecu smo obeležili 2 leti od teh najhujših poplav, ne. Prizadetih je bilo 183 občin, ampak glejte, te ljudje še vedno, takrat smo slišali zgodbe, še vedno je neka družina, Irena Kosmač je dejala, da še vedno začasno prebiva v turističnem apartmaju in resnično še vedno te ljudje, Robert Golob je sodeloval pri odprtju ene same hiše, ki jo je daroval zasebnik. Ne? Golob se je šel tja samo slikati. Torej še tam, kjer bi država res lahko nekaj naredila, je ta denar, ne vemo, kje je zdaj. Tukaj sta dva problema. Ne? Eden je, ne?
izvira tudi iz stanovanjske krize. Ne. To je problem, da je država tako zakomplicirala gradnjo in upočasnila, da niti ona sama več ne more tega. Predstavljati si, koliko je težko zasebnikov, ne, in zato tudi ne zgradi nobenega stanovanja, ker če je tako zakompliciran sistem, da to toliko časa traja, da je to toliko drago, da potrebuješ toliko strokovnjakov, da danes nekdo z doktoratom ne zna pripraviti papirjev za svojo hišo, ki jih je pred 50 leti nekdo delavec znal pripraviti. Toliko smo zakomplicirali. Ne? Ko vi to naredite in so stanovanja zaradi tega posledično toliko draga, ker jih toliko težko spraviti na trg, potem so draga tudi za državo in zato jih ne more graditi, ne? Ker so tudi za njo predraga. Ne? In tukaj se je zgodilo točno to. Ne? Oni so mislili, da bojo lahko nekaj naredili, ampak je množica zakonov in interesov vladi, ki jih ni spustila spremeniti in niso mogli nič narediti. Druga stvar je pa, ne, ta je pa akutna za to vlado, je pa, da je naš predsednik vlade kot mehiška pinjata. Ne. Veste, to je tist konček, ki točite po njem, pa sladkarije padajo z njega. Ne. On obljubi stvari, ki jih tudi približno ni mogoče izpeljati znotraj njegove vlade. Od tega, da je pred leti, takoj na začetku gasilcem obljubil nagrade, ki je nikoli ni bilo, ne. Obljubil stanovanja, ki jih nikoli ni bilo. Se je z Niko Kovač zmenil, da bojo vse rešili z prehrano za otroke v šolah, razglasil, kako so to rešili. Vse so uredili, samo hrane še ni. Ne? Hrana bo pa 2027. Ne? In teh 100 stanovanj gre v to, kar on pravi, da včasih ideje dane, ki potem niso sprejete, ne? V resnici pa ni sprejel nekega osnovnega pravila, ne? Ki bi bilo v politiki, da, kako Angleži pravijo, ne? Under promise, over deliver. Ne? Manj obljubi, pa več naredi, ne obratno. Ne? No, ampak še tu pri poplavah je bilo tudi veliko doniranih sredstev. Ne? Kje je zdaj ta ves denar? Ne? Je, da je Bratuškova prijavila pri Evropi, ko so prijavljali škodo, da je zginila neka cesta, ki sploh še ni bilo. Ne? Jaz ne vem, kako jim pade na pamet. Imajo še Evropo za norca. Ja. Zdaj, prvi, ko že ravno most tukaj kažete, ne? Prvi most, ki so ga naredili, je nek zasebnik skupaj izbil. Ne? Ja. In to je moč zasebne iniciative. Hitrej odreagira in edino, kar jih stoji na poti, ne? Hitrej odreagira, bolj pragmatično odreagira. Ne? Edino, kar jih stoji na poti, je regulacija, ki prepoveduje, da bi to naredila. Ne? Zato je naloga države odstraniti regulacijo, ne pa da se država pol s tem ukvarja. Ja. Če kdo dela prehitro, nek poštar pri nas je prehitro razdelil vse pakete, je bil klican na odgovornost. A smete misliti? Nedavno, ne. Jaz slučajno se želim vrniti v Slovenijo in si gradim kmetijo. Ne. In nedavno, da ne bom izpostavil, kateri kraj je bil to, ampak bom samo rekel, ne, da je bil tisti kraj, ne, ki je zdelam, je bil znan po hitri izdaji gradbenih dovoljenj. Ne. In v nagrado so dobili inšpekcijo z ministrstva, kaj narobe delajo, da to tako hitro izvajo. Da to pa ne gre. Ja. No, zdaj september sem pa izbrala vaš zapis, mislim, da je bilo na X-u, ne, da smo se, takole pravite, ste rekli 7. septembra ob 12:05 je bil ta zapis. Od danes Revolut ZDA blokira Slovenijo. Spodaj si lahko gledate druščino jedrnih držav, med katerimi smo se znašli, zahvaljujoč naši komunistični zunanji politiki. Torej, zdaj, potem se je izkazalo, da nas ne blokirali, kako je bilo s to zgodbo? Ne, oni so nas zares blokirali. Ne? In sicer je bilo tako, Revolut EU nas ni blokiral, Revolut Amerika nas je pa blokiral. Ne? In dali so nejasno sporočilo, ne? Zakaj se je to naredilo, ne? Tako da še danes ne vemo. Ne? Vemo pa, da je bilo to potem, ker je postala politična tema, predmet pogovorov na višjih nivojih tudi z Revolutom, ne vemo, kaj je bilo tam obljubljeno, ampak se je potem ukinilo. Tako da ne vemo, ali je bilo to povezano s Palestino ali ni bilo, ker takrat smo bili najbolj goreči zagovorniki. Ne? Ne, vemo pa, da generalno je bilo to velika neumnost, da so poskušali Palestino potisniti v ospredje, zato da bi bila to predvolilna tema, to se pravi zato, da se ljudje ne bi ukvarjali s katastrofami doma, z zdravstvom, z financami, stanovanjem, ampak bi ves čas sam gledali Palestino, ker s tem ne, smo mi, ko je recimo RTV eno leto ali več prenašala novice, kot bi bile od Hamasa, ne, ja. Je tudi proizvedla
določeno število radikalnih ljudi, ki so kot Hamas, ne? Ker to je, veste, vzrok posledica, ne? Če vi delate propagando, nekaj ljudem nasede, ne? In zdaj smo zelo osamljeni, to se je pokazalo na Euroviziji, ne? Ko so 4 države stopile, vsi ostali so pa rekli srečno pot. Ne? Ja, tako. No, saj to Hamasovo zgodbo še imamo. Zdaj naslednja v oktobru je bila, recimo, če to malce komentirava, je bila ta nova pokojninska zakonodaja. Recimo, kaj se nam zdaj obeta, kako vi gledate na to? Pokojninska zakonodaja potrebuje reformo. Ne? In karkoli naredimo, kar je nova, pa ni reforma, je obliž. Ne? Tako da zadeva bo več stala, ne? Bo vplivala na... Zaradi nje smo dobili opozorila, ne? In od Fiskalnega sveta in zdaj od Evropske komisije in še od koga bo. Ne? Po drugi strani pa ne bo rešila temeljnih problemov. Ne? Temeljni problemi so, da smo mi v obdobju, ko nam je demografija začela delati probleme, ker zdaj bo mladih vedno manj. Ne? Ljudje bojo vedno dlje živeli in nekdo bo mogel plačati pokojnine. In imamo 2 možnosti. Ne? Ena je, ne, da upamo, ne, da bo to rešila umetna inteligenca, mogoče ne zdaj, mogoče danes to hype, ampak čez 20 let, in bojo potem stroji proizvedli toliko več kot bi ljudje, ker oni pa res potrebujejo samo elektriko, ne potrebujejo hrane, dopusta, božičnice, ne, da bo izobilje, ne, da bojo vsi lahko imeli, ker bojo to proizvedli. To je ena možnost. Druga možnost, ki je pa bolj žalostna, je pa, da ali bomo začeli svoje mlade nagrajevati, da bojo imeli otroke z tem, da si bojo lažje zgradili stanovanje, ali bomo pa mogli uvažati ljudi. Ne? Ker politična situacija bo taka, da starejši ljudje, jaz bom med temi starejšimi, ampak ne bom tako glasoval, ampak povem, vedno več glasujejo, ne? In bojo preglasovali mlade in bojo dali kakršne koli davke, samo da bi imeli pokojnine. In bojo tudi sprejeli karkoli, sprejeli bojo recimo uvoz tujcev. In potem bo šla naša kultura, tako kot gre kultura danes že zahodnih držav, ki so to naredile, in bomo izginili. 100-200 letih nas ne bo več. Ne? No, mogoče primerjava z Veliko Britanijo. Ja. Kaj se tam dogaja glede uvoza tujcev? Ja, dogaja se to, da ko ti uvažaš, je vedno več dejavnikov. Eden je, kako kompatibilna je tvoja kultura. Ne? Ker tisti, ki niso združljivi, tam nastajajo konflikti. Ne? Drugi je, kako asertivna je tista kultura, ki pride in če skupaj drži. Ne? Če se integrirajo, tako kot se mi Slovenci, ne? Ko prideš tja in praktično prevzameš vse navade, vključno z lovom na lisice, ne? No, to je malo šale, ne? Ampak je to drugače, kot če ti prideš in tam začneš ustanavljati svoje organe, ne? In se vedeš plemensko. Ne? Plemensko pomeni, ne, da je to poniževalno, plemensko pomeni, da recimo Slovenec v Sloveniji ne bo glasoval za nekoga, samo zato, ker je Slovenec, drugi pa Srb, ampak bo rekel, kjer je pametnejši. Ne? Če pa ti prideš recimo iz Jugoslavije, je pa dolga leta potrebno, da prideš do tega, ne? Ves ta čas pa glasuješ za tistega, kaj je tvoj, kaj je tudi prišel iz tvoje Jugoslavije. Ne? To je plemenskost. Ne? In to pomeni, da se v Veliki Britaniji recimo pojavlja politični islam, ne? Oziroma da pride v parlament ljudi, ki dejansko zagovarjajo islamske interese. Ne? In potem se politika drugače vede. Ne? Se politika drugače vede, se tudi policija drugače vede. Zdaj bi želeli uvesti islamofobijo kot zločin. Ne? Potem se tudi malce začnejo spreminjati v šoli in kultura se počasi začne prilagajati tismu, ki je prišel, ne tismu, komor je prišel. No in seveda ta islam, ne, ki smo ga zdaj omenili, se je na nek način ugnezdil že vsa zadnja leta tudi v Sloveniji podpora islamu. Torej, že prej sva omenila podporo palestinski državi, Gazi, Zahodnemu bregu, celo predsednica države je o tem govorila. Skratka, v oktobru je Netanjahu bil razglašen v Sloveniji za persono non grato. Kot da bi Netanjahu sploh želel priti k nam. In poleti recimo, mislim, da je grozila aretacija enemu od vojakov islamske vojske, ki je bil na dopustu v Trenti, če se ne motim. Ne? Mislim, izraelske. Ja, izraelske, se opravičujem. Ja. Kaj se dogaja? Koliko nam ta ženska zunanja politika, ki je v osnovi islamistična, škodi? Torej,
oni temu pravijo feministična zunanja politika, ne, ampak to nima zveze z ženskami, to je samo njihova zunanja politika, pač so si sposodili nek termin, da bi bili bolj varni pred kritiko. Ne. To je postalo dvoje. Ne. Prva stvar je, da je bila Gaza upanje, oni so bili zelo nesrečni, ko se je mir sklenil, ne, ker je bilo to upanje, da bo to šlo v volitve in da bojo volitve namesto, da bi bila v slovenskih temah, o Gazi. Ne. In zakaj to v politiki koristi? Zato, ker tem iz daljnih dežel ljudje ne poznajo, ne morejo presevati, kaj je res in kaj ne. Ne. In lahko se v njih pogovarjajo bolj emocionalno, na ravni emocij. Dočim, če nekoga zebe, ker je elektrika draga, to pa čuti. Ne. In oni hoteli vse te teme, ki so posledica nesposobnosti v tem mandatu, pospraviti pod preprogo in se pogovarjati o Gazi. Ne. To je bila prva stvar. Druga stvar je pa, da ne, imate pa osebno ministrico za zunanje zadeve, Tanjo Fajon, ki je nenavadno, ker je socialdemokratka, privatizirala našo zunanjo politiko. Ne. In ona si išče službo po mandatu, ne, in dela kompromise z ljudmi v organizacijah, kjer bo potencialno tudi najdla to službo, ne, trpi pa naš ugled. Ne. In ko pogledate po Evropi, boste videli, da 3-4 države so, ki so skrajne in pri vseh je na oblasti levica. Ne. To je Španija, Gonzales, Irska, ne, Slovenija, ne, ki se grejo to igro, ne, vsi ostali pa začudeno gledajo, kaj se mi gremo. Ne. In to je tako. Slovenija je imela nek ugled, ki je bil narejen od 91. do danes s pametnimi odločitvami. Zato smo mi tudi v varnostnem svetu. Ne. Mi smo v varnostnem svetu zato, ker so se vse prejšnje vlade vedle ustrezno do zavestnikov, ne, in razumele politične procese, ne, in so rekli, vse ti so pa zmerni politični, vejo, razumejo svet. Ne. Ta vlada je pa izdala to zaupanje in radikalno obrnila politiko v neke vrste prijateljevanja z islamskimi državami, neke vrste nove neuvrščene. Ne. In to bo zelo težko popraviti. Ne. Ker oni zdaj vejo, da smo mi tega sposobni. Ne. Smo sposobni take neumnosti, mi lahko damo novo vlado, ampak bo rekel, kako boste pa preprečili, da bi se to spet zgodilo. Spet neka nova Tanja Fajon. Ampak povejte mi, kje bo zdaj ona našla službo? Najbrž v Združenih narodih ali v kakšni te organizaciji, ki je v satelitu Združenih narodov in ki jo financirajo bodisi islamci, arabski svet in tako dalje. Ne. Jaz si to tako predstavljam. Ja. Vendar v zvezi s to histerijo o genocidu, ne, v Gazi še ni nobeno pravosodno telo odločalo, da gre za to. Ne. Kaj mi preskakujemo tukaj? Zakaj gre pri tej zadevi? Gre za ustvarjanje zadostne emocionalne manipulacije, da se slovenski volivec odzove tako, kot se odzove. To je to. Ne. Če ti rečeš, ja, tam je vojna, ne, to ni tako, kot če rečeš genocid je. Ne. Če ti prikazuješ vsak večer video posnetke, ki jih Hamas posname in so lažni, ne, ljudje postanejo bolj emocionalni, bolj občutljivi na to in potem emocionalno, ko se dva človeka pogovarjata, se oni emocionalno postavijo na stran tistega, ki zagovarja konec genocida, čeprav genocida ni, je izmišljen. Ne. Tudi na tej javni RTV, kot ste že prej omenili. Ne? To je eden najhujših izvirov hamasovske propagande. Ne. Ja. Tam so določeni novinarji, ki jih ne bo omenil, ker so pač, ali pa bom rekel Boris Vasel, recimo, pa še nekaj jih je, ki so... Sama direktorica Ksenija Horvat. Tako, ki so dejansko, kot da se leta od 1900, kot da hladne vojne ne bi bilo konec, da bi mi še vedno Jugoslavija, ki mora podpirati teroriste zaradi tega, ker so oni bliže socialističnemu bloku kot kapitalističnemu bloku. In to se prepleta. Ne? Antikapitalizem strani ljudi, ki nikoli niso delali v zasebnem podjetju, ki nimajo pojma, kako delajo kapitalizem in ki so se vse o kapitalizmu naučili v 4 razredih FDV. Ne? Antikapitalizem vodi našo zunanjo politiko namesto slovenskih interesov in tistega, kar je pomembno za naše gospodarstvo.
No, novembra smo se pa seveda srečali tudi s tako imenovano romsko problematiko. Takrat smo v bistvu na nek način ugotovili, saj bi že prej lahko to ugotavljali, ampak ugotovili, kako živijo Romi, ne, v Sloveniji. Predvsem, kar se tiče tega policije, pravosodja, sodišč, socialnih prispevkov, ne nazadnje teh 12-letnih nosečnic, to je bilo tudi pretresljivo, ne, če bi te slovenske feministke, ki fajtajo pred stolnico, šle v romsko naselje, pa tam pomagale 12-letnim punčkam, da ne bi bile takoj stroj za rojevanje. To, kar seveda očitajo na vsakem koraku, bi bilo tudi stadje Romov boljše. Ali bo to predvolilna tema, kaj menite? To najbrž bo predvolilna tema, je pa to kar kompleksna problematika, ker so to Slovenci, ne, in imamo mi naše lastne državljane, ki so v težavah, hkrati povzročajo težave in imamo vedno ta odnos, saj vi ste naši, ne, mi moramo to rešiti skupaj. Ne. In bi rekel, da nismo samo zvedeli, kako oni živijo, zvedeli smo tudi, kako Slovenci, ki so izpostavljeni temu, tej vladavini neprava živijo, ne? Da so napadeni, da so pretepani, da se to poslabšuje. Ne? In razlog za to je najbrž v veliki meri ta permisivnost, pa ta volk. Ne? Da se določenih tem, določenih skupin ne sme dotakniti in da se posamezniki iz teh skupin, ki počnejo stvari, ki niso družbeno zaželene, ki so kriminalci, skrijejo za to skupino. In da potem, ko ti rečeš, vi ste pa to naredili, oni rečejo, to je zato, ker smo Romi. Ne. In mislim, da rešitev je vse obravnavati enako. Vrniti se iz te levičarske pozitivne diskriminacije, ki pravi, oni so socialno ogroženi, pa zato imajo več pravice, da pretepajo ljudi. Ne. Nihče nima pravice pretepati ljudi, nihče nima pravice krasti. In gremo pa v napačno smer. Ne? Gremo pa v smer, kjer oblast, ne, ki je sprejela ta Šuterjev zakon, kar je izrazito slaba ideja, ker predstavljajte si njegove otroke, ki jim je oče umrl. Ne? Zdaj, čez 2 leti bo nekaj narobe in bo rekel, ta preklet Šuterjev zakon, in oni bodo slišali ime svojega očeta kot nekaj negativnega, čeprav je bil žrtev. Ne? No, ampak ko so to sprejeli, oni niso tega sprejeli, tako kot recimo Francozi, da bi rekli, mi bomo pa razglasili cone, kjer je pa precej nevarno, nevarne cone, nestabilne cone, ne, in v njih bomo povečali pooblastila, da jih umirimo. Ne, oni so to po celi državi naredili, oni lahko vam pridejo v stanovanje po tem zakonu. Ne. To je bila ena stvar, ne, druga stvar je pa, da so delovali tako, kot je delovali in tako, kot vedno deluje. In sploh še nimamo nekega epiloga, ne. Zdaj so sicer nekega novega človeka prijeli, ne, ampak tudi za tega ne vejo, če je tako, da... No, in seveda letos smo obeležili tudi 80 let konca druge svetovne vojne in ko že govorimo o enakem odnosu do vseh tem, ti, ki so jih pobili komunisti med komunistično revolucijo, med drugo svetovno vojno, pa takoj po koncu vojne junija 1945 je bilo 30 000 ljudi pobito strani teh Titovih krvnikov, da tako rečemo, ti še nimajo groba. Ne, kam nas bo to pripeljalo? Ja, tu sta 2 hude stvari. Ne? Prva je, ne, da zločin proti človečnosti je zločin proti človečnosti. Ne? In čisto vseeno, če ti pobiješ vojne ujetnike, ki jim pripisuješ ne vem kakšne lastnosti, ti si še vedno pobil nemočne, potem ko je bilo vojne konec. Pa noben ni bil obsojen. Tako, to je prvi problem. Ja. Mi tega ne procesiramo. Ne? To je vojni zločin. Drugi problem je pa, da mi teh ljudi ne naredimo tega, kar so naredili v Srebrenici, če je še mogoče, ne? Da jih identificiramo, da sta svojce obvestimo, pridite po te kosti, pokopali tih v grobe, če jih ne boste, bomo mi to naredili s spomeniki in vsem. To je pa drugi problem, da nima odnosa do tega. Ne? Druga svetovna vojna je bila ena velika tragedija, ne, v kateri je na obeh straneh, ne, v vihri te državljanske vojne umrl ogromno Slovencev, česar si mi ne moramo privoščiti. Na obeh straneh so se borili 18-19-letniki in ko danes to pogledaš, pa rečejo, pa prisegali so Hitlerju pa Titu, pa si reče, za Boga miloga, ste vi bili v vojski, a veste, kakšne možnosti imate, ko ste 18-letnik, reči ne.
poleg tega, ne, kaj pa 18-letnik ve, ne, kaj boste to streljali, ste nori, ne, to so otroci. Ne. V Ukrajini imajo zakon, ki mlajšim od 25 let sploh ne dovoljuje, da jih upokličejo, ne, ker bi radi prej 55-letnike izgubili v vojni kot mladost države. Ne, in to je tragično. Ne. To je žalostno. No, seveda decembra pa smo bili priča drugemu referendumu, na katerem je spet pogrnila predvsem Golobova vlada, ne. Čeprav so se oni želeli malce distancirati od tega, to pa je bil referendum o zakonu o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja, pomoči pri samomoru, ne. In so izgubili. Zakaj so izgubili? V Švici to velja. Tako. Jaz mislim, da ni bil problem, tukaj sta bila dva problema. Prvi je bil, da je pač problematično to enim ljudem iz stališča morale in etike, ne, normalno, ne. Posebej so tukaj do izraza prišli zdravniki, ne, ki se vse življenje trudijo, da bi reševali življenje. Zakaj? Zato, ker oni so nepoboljšljivi optimisti, oni ne vem, kakšne koktejle dajo, ker mogoče bo pa v naslednjem tednu, ne, se pa nekaj zgodilo, da bomo lahko rešili. Ne. In da so ti zdravniki pokazali ljudem, ne, da to pa ni najboljša ideja. Drugi je bil pa, ta je pa prepričal mene, ne, je bil pa, ne, da so predstavili, kako se takšna zakonodaja z dopolnili skozi leta spreminja in postane dovzetna za zlorabe. Ne. Tudi če jo idealno naredite. Ne. Mi smo videli primere iz Zahoda, ko je brezdomec rekel, da se hoče ubiti. Ne. Ko so popolnoma zdrave, depresivne 28-letnice rekli, da se hoče ubiti. Ne. In to niso imeli na začetku zakonih, ne. Oni so imeli mali zakon, ampak pol amandma in pride do takih groznih zlorab. Ne. In zato je bilo za nekatere od nas, ne, pomembno, da niti ne pustimo teh vrat na stežaj odpreti, ker kar bo vstopil, bo potem lahko rastel. Ne. Po drugi strani, ne, pa nismo, a veste, ta referendum je bil zelo emocionalen, zelo je bilo veliko obtožb, niti ena stran ni slabo mislila. Samo mi smo bili, recimo, jaz sem izgubil lansko leto mamo, ne, in sem jo izgubil preko paliativne oskrbe. Ne. In jaz sem videl, da ne, paliativna oskrba je pač nekaj, kar je asistirana smrt, ampak je to asistirana smrt na način, ne, da ne ubiješ ti njega, ampak mu pustiš umreti. To se pravi, ti mu daš vsa pomirjevala, on večino časa spi, to se ne zaveda, ne, in ko ugasne, ne, ne pa da ga zastrupiš. Ne. In se mi je zdelo to kot dovolj dober nadomestek, ne, temu, da ti nekoga ubiješ. Ne. Ker če pustimo enkrat ubiti državi, ne, to je nevarnost. Ne. Ni libertarno tudi. Ja, imamo lahko tudi smrtno kazen potem, ne isto. Ne. Ja, tako. No in seveda v Švici, ne, poznate tudi Švico, tam pa je ta industrija smrti, Tako. ki je ne izvajajo zdravniki. Ne. Ja, tako, to je zanimivo, ne, tam se izvaja zasebno in jaz, ko sem tam živel, mislim, da je bila ena vas, ne, kjer so, pa morda malo pozneje, ne, je bila ena vas, kjer so se dejansko stanovalci pritoževali, ne, ker so iz neke stavbe v tej vasi nenehno vozili mrtve. Ne. Kako to na mlade vpliva, na otroke, ne, ampak imajo to, so tako liberalni. Po eni strani so, po drugi strani pa to počnejo tam zasebniki, ne, z nekimi visokotehnološkimi rešitvami. Ne. Mislim, da bi to znali priti nam, ampak mora še miniti nekaj časa, pa mora to dozoreti. Ne. Če bomo mi gledali Švico, pa mi gledali zlorabe v Švici, tudi Švicar nima vsega prav. Tudi oni lahko napako naredijo. Ne. Iz nas se zgodi, da bojo oni to ukinili, ali pa da bojo najdeli recepte, kako zlorab ne bo. Ne. Dobro, gospod Tomaž Tih, prišla sva do konca leta. Ne. V Ljubljani imamo tokrat to jelko, božično jelko sicer, ki se tokrat imenuje božičnica, vedno je imela žensko ime, je bila Melanija, je bila Tina, karkoli, zdaj je to božičnica, ker gre malce za politični marketing, ki ga seveda župan ponuja gospodu Robertu Golobu, ker sta ona dva politična sodelavca na nek način, se podpirata. Torej, kako vi gledate na to, kar se zdaj dogaja v Ljubljani?
recimo konec koncev tudi ta jelka, ki ima ime božičnica. Ne nazadnje v tujini, jaz ko hodim po tujih teh sejmih v Avstriji, imajo lepo prakso, da pod tako jelko ali pa takim božičnim drevescem piše, katera družina je to donirala. Ne pa tako kot tule, da pač neki župan se zmisli neki politični marketing. Ja, to je zanimivo iz več pogledov, ne. Jaz sem sicer včeraj priletel in še nisem šel pogledat, bom šel pogledat, ne, ampak božičnica je seveda ta marketing za božičnico, ki naj bi jo zrihtal glob, v resnici jo pa plačujejo podjetja in to jim je sporočil zadnji mesec, ko so imeli že vse načrte narejene, mogoče že kredite vzeli, da bojo imeli velik strošek, kar je bilo skrajno neprimerno in neresno, ne. Zato se imenuje božičnica, kar je nenavadno, je pa, zakaj se pol ne imenuje zimsko dodatkovnica, ne? Ker golob ni dal božičnice, golob je dal zimski dodatek, ne? Ja. Ne? Je malo neprimerno za nekoga, ki je, obadva sta recimo komunistična oligarha, da sprejme ta kompromis, da bosta vseeno božič vpletla noter, ne? Pa ne Uskrs recimo, ampak dobro. Tako da, ja, ona dva podpirala drugega, ne, in to je bilo nedvomno videti tudi na zadnjem srečanju, ko smo dobili posnetke, ne, kjer je, mislim, da Golob vreščil, ne, da oni drugi ne bo dal božičnice, ne, kot da bi zdaj že postal oni drugi, ne, zdaj že ni več, tako, ne. To zdaj ne bodo več samo janšisti, ki so že očistili, ampak bodo oni drugisti, ali kako, to bo neko drugo ime. Zraven je pa stal, pa se je smejal Janković, ki je imel 2 dni prej oddajo, v kateri so razgalili, koliko korupcije se še vedno dogaja, ne. In to ne moti nikogar, ne. Ja. To je velik problem, ne. Ja. Problem nedotakljivih, ne. Kot sem rekel, mi smo socialna oligarhija, ne, in oligarhi, ki govorijo socialistični jezik, so pri nas nedotakljivi, ne. No, in s tem izzivom, da ne bova rekla problem, s tem izzivom se seveda selimo tudi v prihodnje leto. Gospod Tomaž Štih, v tem zadnjem utripu oziroma v zadnjem odmevu leta se vam najlepše zahvaljujem za gostovanje in za te zelo zanimive komentarje in vam voščim seveda srečno novo leto. Ja, jaz bom vsem voščil še minil blagoslovljen Božič in srečno novo leto. Hvala lepa za povabilo. Ja. In srečno tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci. Nasvidenje.